hodi, to ti reporter Milan se ponovno nasledi zgodbe, ko nastaja ta posnetek, je nedelja, ura je malo pred deseto, pred začetkom akcije na Tezno. Vemo, živimo na območju, ki je sploh tukaj na področju Tama, oziroma širšega področja Tama na Teznu, pravzaprav posejano z neeksplodiranimi bombami iz druge svetovne vojne. Ena taka čaka zdaj na razminiranje. Tu sem jaz v posebni opremi, dobil sem po vseh živih možnih vezah tudi priložnost, da si gremo gledati bombo, preden steče postopek deaktivacije, kasneje se bom seveda omaknil na varno razdaljo. Vidim, tu je ogromno pirotehnikov, strokovnjakov, oblečenih začitno opremo. Vidim pa, tam je en gospod brez vsega, praktično v kratkih rokavih, ki pa ga vsi gledajo. Kot kaže, je to nek vodja akcije. Da, bom... a, da zdaj mini bagera nimamo tu, ali kaj? Dobar dan, to ti reporter Milan. Ja, servus. A vi vodite današnjo akcijo? Na nek način, ja. Kak je to na nek način? Ali? Dobro, zdaj, če ne bo dugo, ker tu smo mogli zdaj evakuirati ljudstvo, če ne bo dugo, sam pa čel v lukno, pa to rešil, ne? Vi pa ste sploh in kakaj je vaša funkcija? Ni zdaj važno. Mi nimamo praktično imen, ko delamo taka nevarna dela, ker dan si jutri te ni, ne? To pa ne razumem, ja, zdaj. Ker je brez veze zdaj podatke, vam tu neke vse žive, pa bote rekli, 12 minut nazaj sem se še z njim menil. Nimam imen, nimam, on bi z imeni, ne, ne. Enkasni jaz. No in kak bo potekala zdaj sama akcija? Vidim, da je slama tu naložena. A dobro, to je okrasno, zdaj, ko ste vi novinari. Slama mu zdaj dali bek, jaz se postavim, jaz grem dol, imam Ljubiko med nogami in potem... Koga? Bombo, no. In potem, če razumeš, naprej je špic bombe, zadje je rep in potem s tem, ne... To je kladivo. In potem s tem dvakrat malo, veš, ne, trikrat neko nameriš, ne. Pol pa bum! Joj! Bum in lahko prijete nazaj, lahko date meso peč itd. Pa to ni deaktivacija, to pomeni, da bo razneslo. Naprej, ja. In ne raznese naprej. Ja ne viš slame gor. Če se pa rekli, da je za okras. Slama naprej tiši, ne. Pa dobro, Jožek, pa kaj se boš umaknil ti? Pa koliko krat smo ti rekli, ne hodi, tu mama te išče, verjetno ti jajce že spekla doma, idi beg. Pa kak se Jožek not prešvarcal, kaj ste slepi vsi skup? A Jožek torej ni del te akcije. Pa kak je Jožek, pusti ga, kak si ti sem prišel spoh? Kaj bo nekdo od strano Jožeka pa ga pod ključ dal, idi beg ti pravim, no. Štirikrat. Pa idi stran! Okej, okay. Torej upam, da bo akcija vredo stekla, da bo vi vse pa štimalo. Tudi, ker zadnjo! Ja, razumem, razumem. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo, to ti Milan, od krivice do resnice. Pazi! Da ti mate, pa kaj noriš ti? Ja, če si usposobljen, te tak veš, da moraš paziti, ne?